pa čas ne vzame, pa čeprav spomin zbledi, kakšen biserček ostane, spomin na stare dni. Naslednjo točko bom napovedala zelo na kratko. Na vrsti je skeč, kako je Bog ustvaril Slovenijo. Pa da vidimo. Pozdravljeni, dragi moji ljudje. Sem pa zelo vesel, ko ste takole vsi zbrani okrog mene, vašega Boga. In vam kar takoj povem veselo novico, da sem pa eno prejšnjo nedeljo ta svet, ki sem ga nekoč ustvaril, sem ga pa zdaj razdelil med posamezna ljudstva. Tako da ne bo več prepiral, čigavo je kaj. In odslej bo mir na zemlji. Kaj pa ti, Slovenc, tako zadihan si prišel, a se ti je zgodila kakšna krivica, pa iščeš tolažbe pri svojem Bogu? Ja, sem slišal, da si prejšnjo nedeljo svet razdelil. Zakaj pa jaz nisem nič dobil? Ja, kje si pa ti bil tisto nedeljo, ko sem jaz delal? Ja, sem pa mislil, da bo spet kaj kvantal o spravi, pa o ljubezni do bližnjega, pa sem šel rajš delat. Saj sem ves čas tudi nate mislil. Ampak, če je človek delaven, je dopoldan v službi. Popoldan fuša in če je zelo delaven, mu še zmeraj kaj dela, ostane za čez vikend. A ne bi ti tisto delo za čez vikend prestavil na en prihoden teden? Ja, a mi kdo garantira, da bom prihoden teden še živ? Tega ti pa tudi Bog ne garantira. Tudi jaz imam pomočnico, ki vi pravite usoda. Ona je tista, ki kroji vaša življenja. In jaz ji dam čist proste roke. Kot bi rekel vaš predsednik, ji popolnoma zaupam. Tako, dragi Slovenc, jaz ne bi bil Bog, če ne bi najprej zase poskrbel. In tako sem si pustil nekaj drobnih, a najboljših vzorčkov tega sveta. Če pride razpis za ustvariti kakšen nov svet, pa bi jaz pokazal, kaj pa jaz izdelujem. Ampak razpisa ni bilo. Na tvojo srečo, Slovenc, ker zdaj si pa ti dobil te moje najlepše vzorčke. Ampak te opozarjam, da jih čuvaš, sicer te obkradejo in potem boš še manjši. Pa da ti povem, kaj obsegajo ti vzorčki. Kot prvo, morje lepo, a majhno, tako da do najbližje, težko boš. Tukaj ne boš uspel v pomorstvu, to ti moram kar takoj povedati, ker do najbližjega oceana vodi zelo dolga in čisto ozka pot. Potem, takole ravnine je takole ena zaplata, zelo rodovitna, ampak majhna. In spet tukaj ne boš konkurenčen tistem velikem kmetijskem pridelovalcem. Ja, dragi Slovenc, dobil si pa tudi hribčke in dolince, posajene z vinsko trto, z vinogradi. Če boš pa tukaj skozi vse leto delaven,
ti pa zagotavljam, da boš pa vedno imel ob sebi vsaj tolažbo. Pa na zdravje vsem Slovencem. Hvala ti, ljubi Bog, hvala za najlepše vzorce sveta.